Lukas Parikvärds greker nemu paraunu rodyt. Nekal jama. King of the mountain. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on down. See me for me. Pozdravljam nove vlogi, kad dogaja, ljudiki, dobro jutro, dobar dan, će pravušeni jutro, ja, 10 ura je jutro. Veži skoro. 10 je, 5 do 10 ura. Z Lijamčkom smo šli v zobeka smo šli pogledat, ne? Tvoje zobeki, ker ima zelo uničene zobeke, tu zgore vse, štiri, mislim, razžrene, požrete, jih nima zgleda, ko vam pilno, tu strani se mu pol zobe vrejne začejo. Lijamček, še prišel zob zdravniku, ka zobeki Facebook bajo. Ja, ali imaš červive, niso vredi. Ojej, vampir. Bomo zdaj videli, kaj bo teta povedala, ne? Baj pravijo, da on ima tako strukturo zobekov in nič ne moramo pomagat. Buba malo, el? Ni hudo, ampak ja, nervira ga. Vun bojo mogli zobeki popadat, tak da... Nič ne moramo, Lijamček. Še kako leto, dve, tri, boš mogel imeti te zobeke notri, bojo pa bom padli. Druga se ne da rešit. Lukas pa hvala Bogu ima vse normalne zobeke, niti ene luknice, jel? Ti si pač toto nesrečo popasa. Tak, zdaj pa šibamo. Morje. Na morje. Vete, kaj je moj ded za naredil? Pa daj no. Vete, kaj je naredil, ne? Sebi je kupil energy drink, vete, kaj pa meni kupil? Nič. Ker ni vedo kaj. Ja, če nis vedo kaj. In pa to mi ni nič prineslo. Se sem te vprašal, prej, če boš kaj, pa se ne, pa nis... You fucking did not. Aj, no, nisem te vprašal. Glavno, natankali smo tuto zverinico od avteka našega, ker ta pije ko sanja. Ko ta pije ko sanja. Ta je preveč. Ja, te pa gremo na morje, ne? Kam pa na morje? Vdes, ja. V Koper gremo, oziroma kaj bomo tam nekaj delali, nekaj se bomo začeli na kako južno ali pa kaj takega. Ja, malo se bomo sprohodili. Pol pa nazaj domov. Ja. Evo. Evo pa smo tu, zdaj pa moramo, kaj je prvi cilj? Moramo najdeti nekaj za jest. Mi smo prišli v Koper sam jest. Ja, ali deš je bil tule? Sada ga ni, hvala Bogu, da ga ni. Hotla sem sam reči, da tule pač je tako, da si prišel v slovenski Los Angeles. Prekrat plac moramo najeti. Dejansko, mi smo zdajle prišli v Koper in... Sančo. Zdajle, ko smo se sparkirali, glih zdajle, ko smo se sparkirali, deš. Deš. Zako? Zako vam je vedno tako srečo, da ko gremo na morje, je vedno deš. Ko? Pa nam je le ratalo priti, jel? Ha? Pa si zdaj naročil? Jaz pa naročil si... Nekaj za pojest, jel? Bome tu poiskal. A, tu boš poiskal, vrejte. Lukas, ti bo tudi nekaj naročil, mami bo pa kaj? Jaz tako zatopljena, mjedilnik, gledam, pa si naročila, na konci si pa tako jedno isto naročil. A, na konci si pa še isto. Kaj boš naročil, hitro boj? O, pico, to legenda. Jaz bom tudi verjetno neko pico jel, ali boš hamburger. Tu imaš hamburger. Jaz mogoče imes tudi pico, pa neki pir. Zdaj pa sonček zunaj si, ja čaki ljudi, da vam bo... Evo, razjasnilo se je, sonček si je, jej! Trije sokeci, tri punčke, pa samo en moški. Pija sta punčke, jel? Kako jezno, pogledaj. Pa ti si tudi punčka? Ne, ti si pa otrok, ne? Ti si otrok. Trije otroci ste. Trije otroci, pa en odrasel človek. Dobili smo pice, boš ti pojel celo pico? Boš dobil? A jaz se ti mjese von dal, von ti jem dal. Ni ga čez take dobre pice. Ha, Lukas? Si se prevargo? Ajde, hitro Lijem pokaži. Hitro pokaži, kako pležeš. Hitro. Tak. Lukas, pusti zdaj. Pazi. To ta noga. Bratec gre. Ovo že kar eno stopnico preskočil. O, bravo, kako gre. Plezaj, malo piha vitar. Super. Super, bravo. Tak. Tu not lukno. Tu.
Pa se dvigni. Bravo, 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 bravo. Zdaj bomo tobogani dol. Uj. To je Liam rekel, da bom noč šel skočit, pa bom plaval, ne? Kaj si rekel, šel kopat zdaj, le? Mami je rekla, da bom noč skočila. Hvala lepa. Zdaj bo prišel baby shark. Oni veliki baby shark. A ta shark. Prišel poskočit. Pa bo Liama vzel. Roko, gremo. Mami, se moramo loviti, gremo. Mami je pobajgnala. Ka? Ja, snemam. Povej. Špice imajo doma, špice. Tiste baby šarki tako vun. Nima špice, a ja plavut, ono, to misliš. Ja pa ni tuga. Ni ga. Ne. Kiba so? Kako je lika ladja tam nekol. A ja, tam Dauchbek, ja, bravo. Povdanski počitek, jel? Po južni. Mami, kaj te bom? Ne bomo. Ne, veš, Liam, ti lahko not padeš. Pa mami, prej kot ti. Ti ni hočeš trmati. Meni! Ti je rekel, mene tudi. Ti tudi se crtaš, ne? Popovdanski počitek z Lukas. Kaj pa zdaj vidva ustvarjata? Rekel je, da ne gledamo, kak bo ta dol kakala. Skakala. Lukas pa rik verc gre, ker ne mu pa ravno hodit. Zdaj, Liama, King of the Mountain. Zdravo, moje ime je Kristjan. In to je Sanja. Mi smo mlad par in pred kratkem sva postala tudi starša. Evo, to je tisti prvi plac, ko smo bila. Čakaj, ono še moramo narediti. Čakaj. In to je najin sinček Liam. Zdravo, Liam. Ja. Evo, in to je drugi sinček, Lukas. Kaki cringe video je bil včasih to, kaj si ti, Anor? Vem, zato smo mislili, da moramo tako snemati. Samo za toto finto smo mogo zdaj priti, smo šli dauč vun iz take prijetne sence tule na sonce. Evo, tu je bila prva scena Kiki Familija, prvi video Kiki Familija na našem YouTube-u. Zdravo, jaz sem Kristjan. In to je Sanja. To je Sanja. Ja, mi dva smo mlad par, pred kratkim sva tudi postala starša. In to je najin sinček Liam. Zdravo, jabica! Trenutno sva v Kopru, malo piha. Ja, koliko let nariš do nazaj? 4 lete? Ogromno cajta nazaj. Ogromno, niti nisem si mislil, da bomo kdaj uspeli z YouTube-om, ker smo za finto probali vlogirati, za finto smo se zabavali in... Zdaj pa to naša služba. Amacing! Pri Lukas, gremo zdaj v senco! Ne, samo Liam, Lukas, ne hodim. To bo da se skopala. Squid Games. O. Kera plošča je... Lahko tukaj hodiš? Ne. Po moje, ja. Ajde, mami, demonstriraj. Pa je to fiksno. Ja, je fiksno. Ja! Za Liama. No, ajde, mami, pokaži. Hidro. Lukas, bo ti šlo ali ti jaz pomagam? Evo, grema. Mami pa... Baba, super, a ti gre tu, a ti to kar z levo nogo gre, čeprav z desno uporabim tudi. Na robo zakona je rekla, da živi. She's breaking the rules, hodi po vodi. Noš not pado? Lej, zdaj je rekel. Gremo, Lukas, hiter si. Gremo, mami je uspela prva. Liam tudi. Hitro. Holy shit, ta zadnja je delška. Ratalo je, Lukasu. Lukas ima pa prekratke noge, a ti ga mogo malo dvigneti. Bravo. Vsi smo uspeli. Mami, kako se počutiš, ko si zlomila gravitacijo, ko si hodila dejansko po vodi? Ko Jezus. Jesus Christ. Skok na drugi dan. Zdaj smo pa doma. Prišli smo iz morja, iz Kopra, enodnevnega potovanja. Bilo je fajn, uživali smo. Upam, da se tudi vi. Vidimo se pa krk malo naslednji teden, ker naslednji teden spet gremo na morje, ampak na Hrvaško. Kam gremo? Na Vir. Na Vir. Bodo tam. So, je res, da se začne šola. Večinoma bo verjetno v šoli. Liam pa Lukas. Evo, dober tek Liam. Liam pa Lukas bo ta pa imela malo počitnic podaljšenih, tako da bo ta šla še na morje za en teden, tako da gremo še na morje, bomo uživali še tam se pa nadaljujejo vlogi. Uživajte! Naročite se naš kanal, če še niste. Vidimo se in... Čau! So now that I found what I was looking for, I'm
shining on.